by DJ Psycho, brought to you by Adrenaline FM. I live dangerous life. Tu si tu da si mnoh sample van rezo iz udaje. I wanna dangerous life. Ne, I live dangerous life. I live dangerous life. I live dangerous life. Kje si se rodil? Kašno? Joj, kje dripac? Adrenaline FM. Sam si se pa pripravil, hitro si naredil, pizda. A pa je tako? Ti bi bilo kakšen tak urednik, ali zdaj si pa mi skenstil in nas nisi, evo, slišan se. Zdaj moram pa jaz prebrati ta tekst, ne, ne me tako gledati, no, se bom zdaj se bom skoncentriral, se lahko režim. Ne, jaz te gledam, zato ker so si toliko blizu, veš. Ja, okej. Okay. Ti povej, kje sva se. Ja, drugače so si zelo blizu. No, in še enkrat, dober večer, pozdravljeni si skupaj, v oddaji Dirty Beats by DJ Psycho. Z mano je DJ Dado. No, čist na kratko, te oddaje bomo predstavili neke znane, pa ne toliko znane. Ej, kaj mene gledaš? Osebe z področja glasbe, njihovega dela, njihove načrte, pošalju bomo njihovem dojemanju reka Sex, Drugs and Rock'n'Roll. A tako ne, je strah? Ne, vroče pa je. Medtem, ko bo spraševal glavnega gosta, bo za vzdušje skrbel DJ, ki ga bo ta gost pripelil. No, v tem primeru je to DJ Chris K, ki že vrti glasbo za najeno vzdušje. Čeprav sem si tle čist drugače povedal. Kdo je zdaj koga pripelil? Ok, point je to, da v glavnem smo pripelani. Ne. Odpelani, no. Po končanem intervjuju z gostom si bo z moje zbirke, tlele je tako ene par tavžnot plat, zbrala 10 naključnih plošč, ki bo zdaj Dado kar pokazal, kje. No, kje? A je že, ker zdaj malo se ja, kar ti pokaž tu, ja, da bomo vedeli. No, seveda. Kolik me je strah. In pol v glavnem jih bova skup vrtela. Adrenaline FM. Torej, Tadej Markelj, multipla osebnost, ki sliš tudi na DJ Dado, zadnje čase pa tudi na Mr. Tado. Dobro si to povrl. O, lej, kako bi je lepo opisal na hitr. In to je vse, kar morate vedeti danes. Štko, sem da je šlo to zdaj na svet in bla, bla, vse, kar bo zdaj naprej, ne. Pač... No, in kako ne te ljudje v bistvu kličajo? Sploh, glede na to, da imaš toliko enih imen. Ja, kukrčev v bistvu. Kukrčev. Lahko ti kar slišem. Lahko ti reči tudi bosanec. Ja, ful veli, ja, no, tudi na to se obrnem. Adrenaline FM. Dragi poslušalci, drage poslušalce. Ej, pa si da a bo obrnilo, ne? Nimam drugega dela. Ok, čakaj, zdaj te moram vprašati. Zanimajo me tvoji začetki, takrat, kad te začel ščemeti med nogam. Kjer stil glasbe na teb pustil tista prvo pečat? A veš, tako, kad si prvič prežgal, ne vem, radio, kaj je bilo tist, kaj je ostalo tebi? Mislim, ko so prvič prežgal radio, meni so kar te stari, nam reko forsirali, ampak sem mogel s tem živeti, ne, sem se mogel naučiti živeti z muziko. Adrenaline FM. Ta stara dva sta kupala plošče vsak mesec pri plači in sta si kupila toliko po toliko. A pa si naredil kdaj tako, kaj jaz, iz plošče lonc? Iz plošče lonča sem naredil. Oziroma posodo. Ja, se mi je pa naredila v posodo, ja. Ne se uporabljam, ne platje še zmer, ki se posodo naredi, ena stran lahko zafuraš, ne, sam se ne smeš nič dotikati gor, ki in če kul igla, vse če kul stoji, bo nekaj šlo, no, pa še. Še zmer nisa prišla do tega, veva, da so bili vinili te prvi, da sta bila to starša, ki sta forsirala. Snovi je bila to na splošno bolj rock glasba, moja, te stari so bili mladi, pa sem se spoznal iz rock glasbo, plus kar se spada zran, se prav nek stilik. V bistvu si mogoče tudi zato tako ciničen do popa in vsega. Ne, se smo imeli tudi pop plošče v bistvu tem, ko se le, pač kvalitetem pop. In kaj te je recimo danes toliko pa se vse taj, pop, ne, pač pop kultura, ne, ne, lahko rečemo, da je art. Art, sam, ja. Ko so ga pelali predaleč, ne. Pelali predaleč. Ok, igraš kitaro in bas kitaro. Ba jaz si sodeloval že v šolskih bendih, ko si bil še zelo mlad, pa nastopil že z Vladom Kresnilom. Ja, to sem že. Sem ne iz kitaro, ampak tako. Jaz znam, Znam, v osnovi znam nekaj kitaro pa bas kitaro, nisem tako nadrkan, ker nimam v praksi tist, da kar 10 let non-stop igram pa vadam, ampak nekako poznam te inštrumente tako in teoretično, tudi praktično nekako.
v bistvu znam igraš po posluhu. Ja, itak, to, ko sem se tudi navadil se skupaj. In kako je to izgledalo, da si sodeloval v šolskem bendu, kakšen je bil to bend? V osnovni šoli smo se par folka najdeli, ko smo rekel, gremo med bend in smo vprašali, da nam date plec v šoli in smo pol po šoli stali in smo vse, kar je bilo na šoli, od glasbila, onega, tredjega, bla, bla, bla. No, prvo moraš še to rešiti, da ti si 77-letnik, tako da bo vedel poslušalce, ja, sploh kje smo, ne, ja, v kjerem obdobju. Se pravi, če govorimo o osnovni šoli, sem bil v 80. Ja. Dobro. Ker jaz recimo takrat se ne spomnim, da bi imel kdo na naši šoli bend. Kam si hodil? Šiško, kaj? Jaz sem hodil na večni. No, na kjero šolo si pa ti hodil? Osnovno, kaj? Ja. Oše Edvarda Gradelja, Polje. A pa so takaj maltretirali, ali si bil ful facat? Ne, ne, jaz se nisem dal tako fizično, nekaj psihično. Ampak v bistvu si bil facat, takrat si velel že, aha, muziča. V bistvu, ja, so me opazili, ja. Nekaj, drugače, sem pa... Kakšne stvari sem prej počel toliko drugačne, kaj drugi niso, to je kar že kjer tamo. No, se to stavo stoji že kar nekaj cajta. Ja, bi ga tolk. Ok, v začetku 90 si bil rolkar po domače skater. Tako si spoznal Miklavža Pirneta, aka DJ Nu. Kakšne sadove je obrodilo vajno sodelovanje? Ja, ful nam je dogajalo. Adrenaline FM. Ja, to, da sva se druže začela, da sva skup začela delati muziko, zbirati sample, pa rezati, pa to je bilo na leta 93. Ma ful enih stvari je bilo, sam en se ne da zdaj tega naštevati. Aha, dobro. Ja. Ok, no okay, ja. Ampak recimo, kaj je bilo, ne vem, druga godba, pred skupina The Roots, a je to v istem obdobju? Ja, je. Tako sva spoznala, naprimer, pored tem, da smo hodili takrat, smo bili tamali skeptički un klub, nek so vse neki cajete laufo in gore bilo to Fanka na manjka, Mirko je rolo, pa gore dalo v tem cajtu se rečemo tudi se te stvari dogajali in mi dva iz Miklavža smo imeli neki materijala, so nosili to Mirko tu in pol... Mirko? Mirko, aha, od Heavy Less Wanted, ali pa ta od Radio Jo, DJ Mirko. In nama je za rolo tudi kakšen komad v klubu, pač malo bolj zjutraj. Aha, ti si pel, si pisal tekste? Ja, sem pisal tekste, pel, zaigral bas, doma sem poiskal sample na ploščah od svojih testarjih in sem pol, v, ne, 7 sekund. Tega vse na kaseto, koliko se je delal? Ne, s njemu in on je to porezal ven. Aha, in, to se je s kaset ko, še snimal, kaj pa je imel on za ene? On je imel pa screen tracker nek, ne vem, že kompjuter pač. A, pa s kompjuterem je delal? In, ja, in pa so takrat že to tako nekako provali in se, ja, smo naredili skate pauzer, to je ta kasetko, ki se da zdravim pendreka, to je to, ki me obsession, ja, to pendrek revijo, bla, bla, bla. Spomnimo, ja. Ja, in, ja, to je pa to, no. Ja, zanimivo, zanimivo. Ni bilo enih koncertov, in onga in tretjega. Če ne smo bilo tudi to, elektronka pa to, en let sem imel off-rock, kao, novi rock, off-rock, veš, še unete zadnje dve leti, ki je bil ta novi rock, ne vem, so hkrati še kurali off-rock. In so nas tudi na off-rock povabili, smo bili pod imenom Happy Generated People in pač smo nastopali v križe. Ja, še sam je bila ludnica, ne. Takrat se prvič v življenju šel lahko ful pred ful folka in igral bas kitaro, ne. In tako sem znal čist dobro zagrati ona dva komada, ki sem jih rabil zagrati, ne. In je vse delal, na soundchecku delal vse, tako da, in polka je bilo pa zares treba živo, ne, tako začne tist neki brniti, so se skupaj čist brez veze, muska začne pokat, scena je bila huda, veš strobiči, pa vzad je bil ful velik screen, pa gor naši posnetki, pa tako se je to pol ure trajal, ful grmel, ne vem, tega še bil še ta DJ zvuk, Tim Kostrevc od Srečne mladine, pa DJ Nu Miklavž. Aha, to ste bili skupaj na koncertu. In kaj se ti je zgodilo s to kitaro? Ja, kaj razfukus sem jo po 17 sekundah. Staja, kakšen posnetek, video, ali takrat še ni bilo sploh vreta. TV Slovenija, mate. To je treba najdeti, ker to je mogel biti zanimivo. Dado, ki se razjezi, razbije bas. Imamo pa še skoraj polovico intervjuja, pa mislim, da bo lih umrla, ali se bo pa tu pila v lasenem Švicu. Tako, pa imamo tole. Skupino Garbage Enemy ste bili pred skupina Naughty by Nature v ljubljanski Hali Tivoli. Takrat si pa že mogel imeti tako ego nekje med oblaki. Ja, pa nisem imel. Nikoli nisem imel ego na tak način od oblaki. Skoro se mi zdel tako nekako vse tako ideološko, v čem sem, kje se zdaj nahajam, kva se meni dogaja. Ne? Jaz sem imel 17 let, to sploh ni bil še tak cajt za to. To je, ne vem, zdaj si dojel malo kasnej. Ja, to je, mislim, da je, ko pogovarjamo eno, še eno, až ne v 90-ih pač, ne v nulkatih. Nekih imamo zdaj. Nulkata. Ja, mislim tako nekaj, po moje, da vsak smrkavc, recimo,
so to njegove sanje, da bi lahko bil pred skupina, ne vem, kakšne znane eno, svetovne skupine. Je, le, ena stvar je res, tako, vse tist, kar sem si res želel v life, one, sem doživel v bistvu, vse, kar sem si v, kapiraš na, ja, ta način. Se pravi, zakon privlačnosti. Adrenaline FM. Tvoje sodelovanje Srečno mladino je trajalo nekje 5 let. Bil si njihov pevc? Ja. Zaradi če so si učel, oziroma, a so odšli oni? Ja, bil sem na heroin. Ne. Je to mogel biti, ne, če bi bil frajer, kao rock zvezda pa to, aha, pač rock band. Ampak nisi bil, si bil na speedu, ali kaj? Ampak... ja, torej, a mi boš odgovoril, kaj je bila fora? Mislim, tako, Srečna mladina, vemo, si zelo dober band. Mm. Mislim, da bi si vsak želel biti njihov pevc. Mm. Eno, vse sem bil 5 let, toliko so trajali kleše, pa se izdala ful plat ponga. Mislim, kaj je bilo tisto, razumeš, da si rekel, fuck off, jaz grem iz tle. Ne, tako, evo, tako je bilo. Ful smo, ful nam je dogajalo 5 let in pa smo imeli pa že to neko priložnost, da preskoku nek ta medijski svet. In zdaj to kako, pa kaj, pa gor, pa dol, je mene dejansko trudilo in pol, ko sem videl, kaj si kdo želi, kaj si ne želi, sem rekel, da se mi ne da več s tem, evo, če si sem. Tako da je žal, da si žal. Ja, fora tem, da si dosti kako zaželim ta power, kaj ka sem z njim naredil, ne vem, kaj da bi rekel 100 koncertov, bilo kje, ne vem, veš tako, posol smo bili v vseh festivalih, ne vem, vse na umnosti, čisto, čteka na scena v bistvu in to mi dogaja, ne vem. Bi šel še kdaj za grazni bitko? Ne, fora tem ta feeling v bandu, pa se tako na ta način sproščati, pa toliko energije, koliko je bilo njihov muski, ki so res, mm-hmm, koliko se rekel vse, je res, da so hudi in bla, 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 vsak pevci lahko sam želi, mm-hmm, ali pa mogoče tudi ne. Ok. Grejo naprej, na gramofone. Da si začel s tem ukvarjati, oziroma kakšno usporednico lahko potegneš, recimo z igranjem inštrumenta, bas, kitare, kitare? Taki časi so bili, da se začela ta scena pri nas pojavljati, klubska scena, se pravi prvi gramofoni, da si jih videl, on muzikloniščo ima gramofone, on tu je až gor dol. In se mi je zdela taka stvar, nekaj prav fajn zame, kapiraš, lahko si individualist v temu, se pravi ti izbiraš plašče, on tret gor dol. Lahko tudi sodeluješ s tem zdravim, se pravi, ker lahko skrečaš prej njih, on tret gor dol. In to me je tudi zanimalo, ful skrečenje, pa ta scena je hip-hop, bla, bla. Od tega, kako rolot muziko, pa karkoli, v bistvu, kar me je sploh trgalo v tem, ne vem. Ok, no, se pravi, bil si znan kot en boljših breakbeatov oziroma scratch DJ-ov. S tem si sodeloval v dostih nastopih, turnejah z Magnificom, Elvis Jacksonom. Pa je v tebi želja biti recimo frontman, pri katerih, pri kateremu igrajo taki dobri glasbeniki, kot si ti recimo bil pri njih? Se pravi, da bi zamenil to vlogo, da ne bi ti več bil tist, ki si igral pri njih, ampak bi igrali drugi zate, recimo. Imaš to željo? Ma ne, zanimivo je, da sem jaz skozi to šanso, naprimer, iti v krog, pa zbrati muzičarje, tudi te, ki se res dobro štekam z njimi, pa me je lahko ful eno hudo stvar, sem, ne vem, če se mi je pol po ulmu v Srečne mladine dal naprej, pa se ful, to je dosti dokumentiranega iz njihove strani. No, pa imaš še željo, recimo, je, biti frontman. Ja, cool mi je, ja, še bi interpretiral sebe prek svojega glasa tudi še bi to počel in tudi če treba z bendom ali pa brez benda ali pa kukakol, sam da jaz lahko interpretiram svoj glas. Dobro, Ironic Tronic, to je sodelovanje z bratom, ki sliši na ime Fiji Boss. Kako je sodelovati z bratom? Povej mi, obstaja kakšna napetost? Ali... Vse je tako, kot je iz frende, v bistvu, če si vsak dan iz njimi. Se pravi, če se ne bi ukvarjali z isto stvarjo, bi bilo ful več podpore, če bi recimo ti ful dober poslovnež, on pa glasbenik, ali pa lih obratno, ampak tako, kot sta bila glasbenika, pa obstaja neko trenje, oziroma je, kako bi lahko opisal, ne vem, kako čutiš ti to? Ja, ni trenje, sem pa čutil en folk, ja, da ima ta trenje vse, tako, kot vidijo mene ali pa brata, pa po tem kontekstu, kavo, kaj počnejo pa to, eni pač tako imajo, tako da usmerijo pogovor v tisto smero, veš, tiskati je malo, veš, tako, a ja, ok, no, mislim, da no, veš, tako, pizda, sem se, ja, veš, to je ta diplomacija, pa to jaz pa ti pa vradi, pa živim. Ok, zadnje čase se večkrat podpisuješ kot Mr. Tado. Ti po rdečih pajkicah z velikim bauhom. A te ni ne sram? Bauho. Ja, kako to misli sram? Ja, tako, recimo, pojavljati se, oziroma, kar tako mi pove, kaj predstavlja lik Mr. Tada? Ma, predstavlja to, da se tako zabavil in pač ugotovil sem, da veš tako imaš, a veš, teh 5 let iz Srečno, pa 5 let iz unim, pa iz, ali pa iz uno, ali pa s tem, pa s tem, a veš, tako, in, tako, in sem pa tudi enih 5 let hotel značati iz tem Mr. Tadotom, naprimer, mogoče nekako tako, kot nekim
kako vidim svet tako, pa kako vidim tako, veš, ker vsak človek iz obeh strani pogledaš, ne, ne vem, kaj ne rečem, svet je sigurno dvoličen, če bi bil enoličen, bi bil čist beden. A veš, ljudje imajo zelo različna mnenja o tem. Ja, se to mi je cool, zdaj v bistvu pri tem te zadnjem teaserju, ne, to ga je on sprčkal, pa on bla bla, poslal mi mesič, ne more, ej, tako bo in čau, in kao na to foro in okej. Okay, če se niso glasil. Ja, niso se glasil, bil sem pač v tujini in niso bilo žgora, ne. In potem cel teden me ne mori. Ja, fajn je. In zgoraj pa pride van teaser, kaj ga naredi jaz. Zgoraj imaš to tako, rečeš v tujini. Ok. Rad rišeš. To sem tudi jaz opazil, da oskrat pustiš tamle na mizi kakšno, kakšen list, zelo zanimivo karikaturo ali pa karkoli. Si grafiter, tvoji grafiti se najdejo tudi v prvi slovenski publikaciji Grafiter, delaš pa pod imenom Shake. Si imel kdaj probleme zaradi grafitera oziroma si dobil kdaj batine? Zaradi grafitanja batine? Ja, ne vem, tam v teaserju te pa še enega zaradi tega, kaj dela grafit. Ja, pa ima tudi pajkice gore. Ne, zanima me. Ne vem, kaj ne rečem. Ne vem, povem mi, ja, tako obstaja napetost, recimo, ti si to mogel poznati iz prve roke, zdaj vidim, recimo, kako so napeti fantje. To je moja stena, ti ne smeš pičečkat. Si se tega držal ali si tudi sam čičkal čez druge grafite? Ali? Jo, pa sem že doživel ta feeling, da sem šel čez kakšen drug grafit. Tako da. Pa, tako, a upaš povedati, kakšen? Ja. Ma ne spomnim se. Sam sem v ženskem WC-u od Kino Šiška sem narisan v skoraj naravni velikosti. Are? Mislim, da kar v naravni. In to zgori brez. Zgori brez? Ja, a si mister Tado tudi podpisan? Ja, nisem podpisan sam, pač vsaka ženska bo vedela, kdo je to. Adrenaline FM. Ok, to mi še poveš. Čim se trenutno ukvarjaš? Razen to, da si non-stop s punco. To boste vedle, da je zaseden. Jaz ful strmin, ja. S tabo. Tudi ful. Ej, še to dovidem, kako je zdaj s Krisem. Ko ja, mora, pizda. Musko nam vrti. DJ Chris K. To, kar slišam, je tako zelo zanimivo. Mi dova tudi pol nadaljevala, zdaj si počas ber. Pa ne vem, s kaj dela zdaj, kaj komplicira skos nekaj. Ma kar nekam pokaž s prstom, pa bomo zbrali s tam plošče. Ok. Med tem tam pa še to vprašal. Glede na to, da so se pogovarjali že volo, verjetno ne boš, ampak zihar imaš kakšno idejo, kako spraviti noge to zapufano Slovenijo, oziroma ta zapufan svet, oziroma narobe svet. Glede na to, da ti gre vse na živce, bi znal kakšno rešitev imeti. Lej, tako, ker že vse tako, taka fikcija, bom tudi zdaj govoril kot nekako kot bančni ropar. In če bi imel tako možnost, da bi bil tako dober bančni ropar, pa bi v Evropu tisto banko, ki ima ful velikne. In tako po neki logiki sklepam, da še obstojo neke institucije, pa ne vem kva na svetu, ki ima ful tega, najden so ga nabirali celo našo zgodovino v neke blagajne in v neko zlato in neke pizdarije, ne vem. Zdaj sami pomislite, kjeri so bili kjeri, pa to, pa kjeri imajo tega največ, no tako, tem bi jaz tako. Ne vem, se pravi, bi bil v bistvu tak modern Robin Hood. Ne, ne, sam še nekaj, če bi jaz kaj ukradil, ne, če že moram to narediti. Bo to sam zame. To je dobro. Sad zeba se, ampak ne vem, nimam pa ne, jaz ne vidim takih nekih, ne vem, tako zdaj, da bi jaz rešil cela stvar, to daleč se ne vidim, da bi lahko to pomislil, da bi tako, ne vem, skombiniral, da bi lahko rekel. V bistvu ni rešitve, ne, there's no way. V bistvu bi bilo treba narediti, če mene prašaš, tako kaj en PC, ki ima preveč vsega, virusov, programov, ne vem kaj, lepo formatirati, pa je mir. Rešil ga už težko. Ne? No, zdaj, kar so pa že malo bolj pro koncu, pa so prišla še eno vprašanje na temo Sex, Drugs and Rock'n'Roll. Jaz sem ga posebej sem zate spisal. In sicer, glede na to, da se pojavljaš, oziroma se ne pojavljaš v medijih, oziroma se pojavljaš v medijih ne takih komercialnih, da si DJ, skater, grafitar, pišeš besedila. A zdaj razmišljajo, da te imajo punce, kaj rajš zaradi tega? Oziroma, te vprašajo tako, si kdaj izkoristil oziroma izkoriščaš to dejstvo? Izkoriščam to dejstvo, da bi zdaj to izkoriščal, nekaj tako, až tako, da bi šel iz te mega to ven, lej, zdaj, kaj sem pa jaz to pa, až ne, spoh ne. To ne, ampak a si kdaj pomislil recimo, da so punce okoli tebe tudi zaradi tega, ker si vse to ali... A ja, so pa punce okrog mene, ja, ker pač sem v nekaj v kakšnih situacijah v središču pozornosti in pol valjda punce, tako, ne, jebi ga, ne vem, pač...
ne vem, vse dogaja na nekih situacij, to je itak tako na partiji gordo, ampak ne pomeni pa zdaj to, ne vem, kva ti misliš. Ne, ne, vse jaz tač ne mislim, vse jaz čist razumem to, pač to je za poslušalce. Adrenaline FM. Še to moram povedati, da imaš kakšen svoj fan club oziroma kakšen Facebook ali pa kar. Imam Facebook, ja, mislim ta, da sem na Facebooku, naprimer, v tem smislu, je lahko to moj, mislim, tvoj. No. Kar češ, Glavno, z vami smo bili DJ Chris za gramofoni, DJ Dado, moj gost. Intervjuil sem ga jaz, DJ Psiho. Sponzor oddaje je Adrenalin FM in pa fte.si. Adrenalin FM.